Lepo pozdravljeni, dragi prijatelji televizije Exodus. Kakor vsakič vas tudi zdaj vabim k molitvi, preden bomo skupaj razmišljali o veri v letu vere. Molimo. Hvala ti, dobri Oče, da te poznamo in se lahko zbiramo v Jezusovem imenu. Prosimo te, poživi nam tem letu vero, da bo postalo globoko prepričanje in resnična moč, ki izhaja iz osebnega srečanja z Jezusom Kristusom. Amen. Marija, zvezda nove evangelizacije, prosi za nas. V zadnjem razmišljanju smo ob katekvizmu katoliške cerkve razmišljali o tem, da je človek zmožen Boga. Zmožen zato, ker je ustvarjen po Božji podobi in ker nosi v sebi neizmerno hrepenenje po Bogu. Glavno vprašanje in začetno vprašanje, ko razmišljamo o veri, je to, ali človek sploh pozna svoje srce. Nam že, bi rekel, domača Samarijanka ni poznala svojega srca, ni poznala njegove želje in Jezus je postopoma odkril najprej to njeno željo srca, to njeno neizmerno hrepenenje popolnosti življenja in se ji potem tudi razodel. Tako je prišla v njegovo skrivnost, lahko to rečemo, se je srečala z njim. Vsak človek nosi v sebi hrepenenje po Bogu. In ko smo razmišljali potem, koliko je ovir za vero, glavno je to, da človek ne pozna svojega srca in potem naseda različnim prevaram, bodi si ideologiji ali pa tudi življenja, kakršno pač je, površinsko. In seveda ob različnih predsodkih, ki jih danes je vse več, glede na Boga in vero, potem tak človek seveda tudi ne more najti Boga, če je vse to zapleten. Vendar pa katekizem zelo poudarja nam vsem pogum in tolažbo besede psalmista, naj se veseli srce tistih, ki iščejo Gospoda. Kaj dela Bog? Bog išče človeka. Hodi za človekom, kot smo poudarili. In Bog je vesel, če tudi jaz njega iščem. Prej ali slej ga bom našel oziroma se mi bo razodel. Sedaj pa razmišljimo o poteh za spoznanje Boga. Kako Boga spoznati? Za spoznanje Boga, za vero v Boga, seveda nimamo takih dokazov, kakor jih poznamo v pozitivnih znanostih oziroma v matematiki, 2×2=4 in tako naprej. Če bi se dalo Boga ujeti v človeško računico, človeško formulo, v zakonitosti pozitivnih znanosti, v raziskavah, potem bi to ne bil Bog, ampak predmet. Bog je skriti Bog. Kolikokrat se je Bog tudi v Svetem pismu razodeval prav v svoji skritosti. Bog je skriti Bog in do Boga vodijo tudi skrivnostne poti človekovega srca. Srce poučuje človeka o poti k Bogu. Lahko bi rekli, kolikor je ljudi, toliko je tudi do Boga poti. Glavno je, da iščem Boga, kakor je poudaril psalmist. Seveda pa se nam Bog ne razodeva po nekakšnih notranjih mističnih razodetjih, to so sicer izjeme, ampak se nam razodeva v okolju, ki ga je on nam sam dal, to je v Božjem okolju svojega stvarstva, pa tudi v človekovi vesti, v človekovem srcu. Torej, prvo, treba je imeti odprte oči. Odprte oči v stvarstvo, v katerem živimo. Če je človek
res globinsko zazrt v to lepoto stvarstva, če je res dober opazovalec vseh stvari, ga to nekje začne v duhu nagovarjati, da se vprašuje, odkot vse to, toliko dobrega, toliko lepega in ta čudovita resničnost, odkot vse to. Sveti Pavel je v pismu Rimljanom govoril o poganih, kar pomeni, on nas vseh, če odmislimo vero, o vsakem človeku tole. Namreč, da vsak človek lahko spozna Boga. Berem, saj jim je to, kar je mogoče spoznati o Bogu, očitno. Sam Bog je namreč to razodel. Zakaj od stvarjenja sveta naprej je mogoče to, kar je v njem, v Bogu nevidno, z razumom spoznati iz ustvarjenih biti, njegovo večno mogočnost in božanskost. Težava je v tem, da nimamo odprtih oči. Danes še posebej lahko to z žalostjo poudarimo, da smo premalo v stiku z naravo, in če smo že v stiku z naravo, da nimamo odprtih oči. Prvo, mi smo danes v umetnem svetu, ki smo ga sami ustvarili. To je svet tehnologije, svet strojev, da tako rečemo, v vseh možnih različicah. To je kletka, v kateri smo. In v kletki smo ujeti. Ne vidimo ne narave, ne polja, ne gozdov. Naša ušesa ne slišijo ptičjega petja. Ne vidimo oblakov, ne vidimo zvezda, ne vidimo nič. In vendar je Božje stvarstvo, ali narava, kakor bomo rekli, če smo neverujoči, ogledalo, odsev, sicer zelo medel odsev, neskončne Božje lepote, dobrote in tudi Božje resničnosti. Problem človeka je, da hodi okrog z zaprtimi očmi in hodi, danes še posebej poudarjam to, v svojem svetu, ki si ga je sam ustvaril, to je svet umetno narejen in razsvetljevan z umetnimi lučmi. Ne vidimo. Kakor smo prej rekli, da je osnovni problem pri poti do vere to, da človek se ne poglobi in ne najde v sebi neskončne želje po smislu, po resnici, po dobroti, po Bogu, da ne odkrijem te želje, tako je tudi, ko smo v naravi, prva in temeljna ovira, da nimam odprtih oči. Zato bi bilo potrebno prositi Gospoda v tem letu vere, da najprej, da tako rečem, situira to naše vere, to iskanje njega samega, v tem smislu, da bi ga skušali, kakor je blaženi John Henry Newman velikokrat poudaril, zaznavati kot navzočega za to kopreno tega sveta. Ta koprena tega sveta nam razodeva toliko Božje dobrote in Božje resničnosti, seveda ni to zadnje spoznanje Boga, nas pa te lepote in to vse, kar srečujemo, lahko vodi k Bogu v Božjo smer. In tukaj nam prihaja naproti spet naš prijatelj sveti Avguštin, ko govori v svojih izpovedih takole. Prašaj lepoto zemlje, prašaj lepoto morja, prašaj lepoto ozračja, ki se razteza in razpršuje. Prašaj lepoto neba, prašaj vse te stvari. Vse ti odgovarjajo, glej, lepe smo. Njihova lepota je izpoved. Te lepote, podvržene spreminjanju, kdo jih je naredil, če ne lepi, ki ni podvržen spreminjanju. Torej, vidimo, da je Avguštin, naš brat, iskalec Božje lepote. Prav v zadnjem času se tudi v teologiji
zelo poudarja misel misleca Dostojevskega, da bo lepota rešila svet. Postali smo neobčutljivi za lepoto. Sicer smo zelo občutljivi za lepoto, ki jo mi ustvarjamo, ki se pa prej izkaže ali slej izkaže kot nelepota, ker je vse skupaj umetno. Gre za lepoto stvarnika, ki se razodeva skozi kopreno tega svojega stvarstva. To ne bi bilo prvo, glejte, ker najprej, ko izpovedujemo vero v stvarnika. Stvarnik se pa razodeva po stvarstvu. Zato bi bilo potrebno v letu vere tudi v tem se spreobrniti, pa to povem, govorim sebi in s tem nagovarjam tudi vas, spreobrniti se k Bogu tako, da ga bomo iskali tudi v njegovem stvarstvu. Ko razmišljamo, da nimo o ženi Samarijanki, pa potem seveda o apostolih in vseh tistih, ki so Jezusa poslušali, vsi ti ljudje so imeli odprte oči, bolj ali manj odprte oči za Božje okolje, v katerem so živeli. Tako Samarijanka tam v svojem okolju, kakor in še posebej apostoli, ob lepotah, ob Galilejskem jezeru in po vsej Galileji in potem Samariji in Judeji, kjerkoli so hodili skupaj z Jezusom, bili so sredi stvarstva. In Jezus je začel svoje oznanjevanje sredi stvarstva. To je bila tudi Jezusova, tako rečem, predpostavka o apostolih, ali bolje njegovo vedenje, saj je vedel, kako je z njimi in z njihovimi srci, da oni vendarle doživljajo v dnu srca, kako jih Bog skozi stvarstvo, kako jih Oče skozi stvarstvo nagovarja. To je privilegij, bodi si prve krščanske skupnosti, kakor pozneje še kristijanov naslednjih stoletij, vendar pa, če premislimo današnjo situacijo, pa vidimo, da smo nekje zapustili stvarstvo. Nismo več zagledani v lepote stvarstvo in smo si ustvarili umetni svet in v tem umetnem svetu, ki smo ga ustvarili, tako rekoč v tem disko klubu, ki smo ga naredili z umetno razsvetljavo in hrupom in truščem, ne moremo zaznavati Boga. To je prva stvar, torej, da človek bi moral se znova napotiti v stvarstvo in to bi tudi bila pot nekega spreobrnenja, kateremu nas vabi torej cerkev oziroma Božji glas v tem letu vere. Išči Gospoda tam, kjer se da najti. To je govor ne sedaj samo kristijanu. Kristijanu seveda je dano mnogo več, ker veruje v Kristusa, veruje potem, da mu je blizu po Božji besedi, veruje, da mu je blizu zlasti po zakramentih, osrednje pa v svetej Evharistiji in tako naprej. Veruje, da mu je blizu po molitvi. Ne govorim samo o tem neskončnem, kar nam je dano po razodetju Jezusa Kristusa, ampak o prvem koraku, ki ga moramo znova narediti, pa tudi mi kristijani, da bi mogli potem tudi to, kar nam je Bog dal v razodetju Jezusa Kristusa, v daru Božje besede in zakramentov, tudi globinsko doživljati. Torej, če mi, bodi si neverujoči ali pa kristijani, verujoči, živimo v umetnem svetu in ne, da uporabim to umetno besedo, ne situiramo svoje vere v to Božje stvarstvo, nismo storili osnovnega koraka in tu se mi zdi, da je tudi blokada naše vere, blokada vere. Gospod nam govori, ali me prepoznavaš v tistem prvem, kar sem ti dal, v stvarstvu, kako so se ti prvikrat oči odprle, a se spomniš, ko si bil otrok, kako si vse občudoval, kako si se zamaknil eno rožico ali eno čebelico ali čmrle ali metuljčka, kako ti je bilo vse novo. Glejte, že zdavnaj nam to ni več novo. To je tisto. Zapustili smo Božjo zibel, kadako rečemo, Božjo okolje in nas to več ne zanima in smo si ustvarili svoje umetno okolje.
torej, katerim živimo in ki nas prek medijske kulture popolnoma obvladuje. Zanimivo je to, pogledajte, če je na televiziji lep prizor iz narave, morje ali reka, izvir reke ali potem zlasti oddaje o živalih in podobno, kakor srečujemo recimo na televiziji National Geographic in podobno, takrat smo vsi iz sebe, kolikor to sploh nas zanima in gledamo, kako je to lepo. Pozabimo pa stopiti na vrt ali na polje in veživo, tako rekoč, uživati to Božjo bližino, ki se nam razodeva prek teh darov narave. Ne, da je narava Bog, ampak to, da začutim za vsem, da je nekdo, ki se imenuje dobrota in lepota in resnica sama, da je za vsem stvarnik. Tako torej, paradoks je ta, da jaz pred televizorjem znam opaziti lep cvet, ko ga imam pa na vrtu, se pa ne znam ustaviti in se ne znam poglobiti, da bi mi Bog, ne cvet, ampak Bog prek tega cveta osebno nekaj lepega razodev in položil v dušo in me osrečil po tolikih drobnih stvareh. Tega greha, da nimamo stike z naravo, se žal ne izpovedujemo, pa bi se morali. Da smo nehvaležni za Božji dar stvarstva in tudi sokrivi za to, da Boga, ki je lepota sama in jo lahko spoznamo v njenih tisočerih in milijontih odsevih, ne prepoznavamo v naravi. To, da smo sokrivi za to, da je potem naša vera nekje v osnovi nepopolna, ker nismo storili prvega koraka na kraj Božjega razodetja, ki je seveda to naše čudovito okolje. Pa bodi si, da je to spomlad ali poletje ali jesen ali zima. Če imaš odprte oči, boš za vsemi temi lepotami začutil Boga, ki je dober, Božjo ljubezen. To je prva stvar in k temu nas vabi seveda Božji glas, končno pa tudi glas našega srca, da se spreobrnemo. Gospod, daj, odpri mi oči, da bom občudoval to lepoto, kakor smo slišali, da je občudoval. Tudi tedaj, žal, tolika leta tavajoči izgubljeni Avguštin, pa je nazadnje videl, ja, Bog, se ti si meni tako blizu, po vseh teh lepih stvarih. Gospod, ti večna lepota, večno davna, razodevaj se mi tudi v tvojem stvarstvu. Zato pravim, je vera v Boga, vera v stvarnika, potem pa glej stvarstvo, pa ne zle z očmi ali kamero svojega telesa, ampak z notrenimi očmi vsrkavaj to Božjo dobroto in lepoto sredi stvarstva. To je naloga za leto vere. To nalogo moramo tedensko ali vsak dan izpolnjevati in si tudi izpraševati vest. Priznam zase, bom pa najbrž tudi za vas druge priznal, da smo se v tem prav v pozabljanju Boga, ki se nam razodeva v lepoti narave, veliko grešili. Bog nam odpusti ta greh. Torej, to je prva stvar, Gospod, odpri oči, da te vidim v naravi, prek katere mi daješ slutnjo o svoji dobroti, resničnosti in lepoti. Druga pot do Boga pa je iz človeka, človekovo srce. Človek, če pogleda vase, to je pa vprašanje, če gleda vase, vidi, da je v njem hrepenenje po resnici, po dobroti in po lepoti. In tu se mora človek zamisliti, odkot je to hrepenenje, pa potem, da hočem dobro, da zavračam zlo, odkot ta vzgib srca, da hočem dobro in hočem neskončno dobro in da moje srce zavrača to, kar je zlo, da čuti, da to ni prav. Pa potem to, da sem svoboden, ko me vesti nagovarja glas, čutim, da me nagovarja glas, ki ni od mene. O tem spet globoko razmišlja v svoji teologiji vesti blaženi John Henry Newman. Ko mi govori neki glas, stori to, tega pa nikar ne stori. To ni moj glas, to je odmev nekega glasu,
višjega glasu, ki ni od mene, ni iz mojega razmišljanja, ni iz mojih sklepov, iz moje pameti, ampak je višji in po vrsti drugačen od, po zvrsti drugačen od glasu mojega razuma. To je absolutni glas, ki je nad menoj in ki mu ne morem uiti. Delaj dobro, tega nikar ne stori. In če jaz kljub temu storim to, kar mi veljeva glas, da ne smem storiti, čutim krivdo, čutim nemir in čutim, da na meni počiva nek karajoč pogled. Glejte, to je glas vesti. Če delam dobro, čutim, da na meni počiva blagi odobravajoči pogled, če tudi na nobenega človeka zraven mene. Kadarkoli in kjerkoli pa sam delam dobro, čutim, da je z menoj nekdo. Neko slutnjo o tem imam, seveda, če imam prav vzgojeno vest, če nisem zanemaril, poteptal, če ni prerasla s plevelom tega sveta, ker vest je možno tudi zadušiti. Torej, prava vest je Božji glas ali odmev Božjega glasu, ki mi nekje povnavzočuje nekoga, ki je z menoj in nad menoj in ki spremlja z ljubeznjo mojo življenjsko pot in mi govori, bodi dober. Ne stori tega, stori to, kar je dobro. In to zelo konkretno, ali gre tukaj za skrito misel, ali gre za notranje razmišljanje, ali za besedo, ali za obnašanje, ali za moje dejanja, ali pa tudi to, kar bi moral storiti oziroma sem opustil. V vsem tem me nagovarja neki glas. Ta glas je odmev Božjega glasu in končno ta glas me vodi k spoznanju Boga. Ali pa, kot smo dejali, če storim nekaj slabega, potem ne morem reči, to je moja privatna stvar. Če se nekdo vtika vame, seveda lahko rečem, kaj te briga, to je moja stvar, vendar glasu vesti pa, ko sem nekaj slabega storil, ne morem uiti, nikdar ne morem uiti. Spomnimo se drame Lady Macbeth od Shakespearea, torej kako si je ta žena, ki je bila upletena v zločin, nenehno umivala roke, da izpere kri iz svojih rok, glejte. To je to. Človek, ki je kaj slabega storil, glas vesti, Božji glas pa ga je opominjal, ne more uiti temu glasu. Če tudi nihče za ta njegov greh, da ta njegov prestopek ni vedel. Ker se je pregrešil pred nekom in proti nekomu in ta nekdo je Bog, stvarnik. Torej, glas vesti človeka vodi k Bogu. Glas vesti je ogromna milost in vest ima vsak človek. Ni človeka, ki bi ne imel vesti. Torej, to je prvi dar, ki ga je Bog položil poleg hrepenenja po Bogu, ga je Bog položil v človekovo srce. Vest, o kateri govori tudi naš Cankar, ki po svoje lahko bi rekli, je literat človekove vesti, ko govori o skriti kamrici, pa potem zlasti kako priznava, da se je pregrešil, ko je svojo mater zatajil ali kakorkoli razžalil. Glejte, stopiti v svojo vest, vse stopiti v najgloblo kamrico svojega srca, tam poklekniti, to nam je v letu vere, prisluhniti notranjemu Božjemu glasu, ki ti govori, hočem ti dobro, delaj dobro, vsak trenutek delaj dobro, hočem ti dobro, ubogaj in varovati se tega, da bi poteptali ali zadušili v glas, ki mi reče, ne delaj slabega, nikar. Vest, glas vesti je neizmerna milost za človeka. To je človekova notranja luč, ki nas vodi. Če ta luč ugasne, če svojo vest zatemnim, zadušim, nasilno naredim umor vesti, da tako rečem, ko je teptam in se vest potem več ne more zganiti, to pa svet, kakor še nje seveda odobrava, svoje lažjo, glejte, potem nastopi v srcu strahotna tema. Vendar Bog je luč
In prav prek te luči, prek Božjega glasu, ki mi odmeva v vesti, delaj dobro, Bog izkazuje svojo očetovsko navzočnost, navzočnost njega, ki je ljubezen sama. Torej, to bi posebej poudaril o današnjem času, da bi morali znati prisluhniti hrepenenju svojega srca, odprtosti za resnico, za lepoto, za to, kar je dobro, da bi prav uporabljali svojo svobodo, svoboda pa je za dobro, ker dobro edino lahko gradi človeka, ne pa to, kar je zlo, in da bi hvaležnosti tudi prisluhnili, kar je bistvo na glasu svoje vesti. Ali sem se že kdaj zahvalil svojemu stvarniku za glas vesti? Da me Gospod z glasom vesti vodi po poti dobrega in me stvari pred potjo zla in potjo pogubljenja. Ali sem se zahvalil Gospodu, da je v meni navzoč, da je v vsakem človeku navzoč in da me spremlja, notranje spremlja, na tisoč načinov, pa sem premalo rekel, glejte, vse od mojega otroštva, prek mladosti, zrele dobe, pa naj si, da živim samsko ali da si poročen, kakorkoli, ali mene kot duhovnika, da me Gospod spremlja ljubeče, ponavljam ljubeče, po glasu moje vesti, me ljubeče nagovarja in me hoče voditi po pravi poti v svoj objem. Treba se je za to zahvaliti. Torej, tako govori koncil, v vseh teh odprtostih, ki so v človeku, človek zaznava znamenja svoje duhovne duše. Ta duša je seme večnosti, ki ga človek nosi v sebi in ga ni mogoče skrčiti zgolj na tvar. Duša ne more imeti svojega izvira drugje, kakor samo v Bogu. Odkriti svoje srce, globino svojega srca, odkriti svojega duha, odkriti dušo, to je prvo in temeljno v letu vere. O Gospod, odpri me, odkri mene meni, razodeni mene meni, razodeni mi, da imam srce, da je so meni brezdanje Božje globine, ker sem ustvarjen po tvoji podobi. Odkri, Gospod, meni mojo dušo, da jo spoznam in vsa to njeno neizmerno hrepenenje in toliko lepega in dobrega, ki si ga položil vame. Po neskončnem hrepenenju, po tisočerih Božjih spodbudah in še temeljno seveda po glasu vesti, s katerim me dobrotno spremljaš, pa tudi opominjaš. Hvala ti, Gospod. Tako, če sklenemo s katekizmom, svet in človek pričujeta, da nimata sama v sebi niti svojega prvega počela, niti svojega poslednjega cilja, marveč, da imata delež pri biti sami. Bit, Bog, ki je bivajoči, ki je brez začetka in brez konca. Tako torej, nas bodi si stvarstvo, v katerem smo, svojo dobroto, lepoto in resničnostjo, bodi si naše lastno srce, vodi k Bogu, živemo Bogu in končno v njegov objem. Naj nam Marija, ki smo jo praznovali kot brez madeža izvirnega greha spočeta, ki je imala odprte oči za vse stvarstvo in ki je poznala globine svojega srca, ona, ki je od začetka polna milosti, ki ni poznala zatemnitve greha, to pomeni, da je brez madeža spočeta, polna milosti. Marija je bila spočeta seveda, kakor vsi ljudje, po materi in očetu, vendar Marino brezmadežno spočetje pa pomeni, da je od prvega trenutka svojega bivanja pod materinim srcem polna milosti, to pomeni brezmadežna. Marijinem srcu sama luč, zato pa tudi nenehno veselje. In tako je Marija tudi potem, če tudi je šla skozi mnoge preizkušnje, govorila pesem, moja duša poveličuje Gospoda
in moje srce se raduje v Bogu, mojem izveličarju. Naj nas brezmadežna vodi skozi po teh adventnih poteh, na katere smo že stopili. Amen.